Lepo pozdravljeni v mojem novem vlogu, malo mi sonče šajna. V glavnem, že nekajkrat so mi moji mladinci rekli, vam instante, ej župnik, dejte na vlogu pokazati ta svoj avto. Naj vam bo. Torej, to je moja 10 let stara Rusinja, Lada Niva, našel sem jo v Trebnem. In takoj, ko sem jo videl, jaz sem se zaljubil v ta avto. Meni je tako simpatičen bil, poseben, drugačen, tak vintage in jaz sem ga takoj kupil. Ne nazadnje, potrebujem en tak avto, ker imam veliko hribov za obiskvat, tudi gor po planinah bohinjskih, ljudje živijo in da lahko se mirno do njih zapeljem, tudi če je sneg, ker ima lepo 4x4. In ko midva tako lepo se voziva sem pa kaj in odkrivava svet, kmalu pridem in naletim na težave. Namreč, moja Lada Niva mi je začela crkavati. Najprej je šel hladilni sistem, pa glava od motorja je počela, pa ležaj so še, pa brisalci so še, pa luči so crkali. Ma kar naprej, pa še menjalnik. Jaz si bil na tem, da to mojo Lado Nivo prodam. Ja rečem, kaj ne je s takim avtom, če mi se skozi kvari. Mehanik pa mi je rekel, gospod župnik, glejte, vi ste se za ta avto odločil. Če ste se za ta avto odločil, potem ga pa še lepo vzdržujte. Ne nazadnje, čez 2 leti vam povem, da bo ves nov, ker ga bomo vse na novo zamenjali. Ker bo vsega prej spet kakšna stvar crkala. Ja, itak. Ampak to je dan meni misliti. Nekaj zelo pomembnega. To, kar jaz govorim v avtu, s katerim jaz nimam sicer nič, razen to, da mi ta avto lepo služi, še umazan je grdo, dejstvo je metafora za odnos. Ali se odnos plača popravljati, ustrajati pri popravilu, čakati, potrpeti, ali se odnosu lahko, če ti ne gre, kar zamenja? Jaz mislim, da živimo danes en mečka v tem svetu. Recimo, če ti crkne likalnik, ne in koliko od vas ga da popravljati, ali ne greš kar v trgovino, pa kupaš novega. Isto je v odnosu. Odnos ni, da bi kar menjal. Če mi ne gre z njo, bom šel pa z drugo. Če mi z njim ne gre, bom šel pa z drugim. Odnos je treba tudi popravljati. Odnos je treba tudi nekaj vlagati. Odnos tudi boli. Odnos je odločitev. Vsako poroko, ki imam, vedno rečem, vi dva sta se odločila biti drug z drugim. Zdaj pa iz te odločitve tudi živita. In res, vedno, kadar spoznavam se, tako kot sem se jaz v tole Lado Nivo na začetku malo zaljubil, pa me pa k pameti pripeljala, tako je tudi pri vsakem odnosu. Se najprej zaljubiš, pa te pa k pameti pripelje. Ampak ta pamet je dobra in v tej pameti treba živeti odločitveno ljubezen. In sicer, jaz znam ponovati kakšen primer. Tale primer mi je strašno lušten, predstavljaj si, da ti svojo drago gledaš zvečer neko oddajo. In med reklamami se ti odpraviš po prigrizek. Odpreš hladilnik, vzameš jabolko in izudno si rečeš, ej, draga, bi tudi ti jabolko. In ona reče, ja, dragi, seveda bi. A kaj, ko v hladilniku ni več dobrega jabolka, razen tistega v tvoji roki? In ko greš nazaj k kavču, v sebi tehtaš, katero jabolko bi dal. Romantika ti pravi, zate bi spezal na goro. Zate bi na Triglavu speku štrudel. Resnično življenje, odločitev, pa te sprašuje, ali ji boš dal dobro jabolko. In ker jo imaš rad, ker se za njo odločil, ji daš najboljše. Tako kot sem se jaz odločil za tole, mojo Lado Nivo. Se pravi, ni v življenju samo to, da se imaš fajn in lušten. Včasih šteje tudi odločitev, da ustrajaš, včasih šteje odločitev, da si potrpežljiv, da si trmast v odnosu, da ne popuščaš in da greš naprej. In to rojeva tiste lepe cukrčke, ki lahko vsakem partnerskem odnosu lahko tudi pričakuješ. Jaz vas lepo pozdravljam, hvala, da ste si ogledali, vesel bom vaših delitev, pa tudi kakšnega vašega komentarja, vašega razmišljanja. Lepo vas pozdravljam iz našega Bohinja in lep pozdrav!